Na pediatrični kliniki sem zaposlena 28 let. Še vedno vsak dan prihajam na delo z veseljem. Motivirajo me vrednote, kot so strokovnost, profesionalnost, poštenost, iskrenost in pa dobri medsebojni odnosi. Tukaj rada delam zato, ker je ljudem mar za otroke, za starše, za družine in lahko prispevam k boljši obravnavi otroka.